smo tako na zaključku današnje likovne kolonije, bi se posebej zahvalil, tako da bi vsakemu od vas ga imenoval in če bom koga pozabil, da dvigne roko. Ker pri meni se vse zdi. Torej, Janez Ovsec je tukaj. Ne vem, tako piše, da se znam. Torej, Sonja Mihelčič je danes ustvarila z nami. Malo se dvignite, da bomo potem vedeli, kdo je to. Ker tam, ko smo bili, se nismo vsi spoznali po imenih, pa na koncu se prav, da spoznamo. Dušan Mihelčič, Julij Kravcov, on je ustvaril z vsemi nami. Romana Birnar, dajte, kako? Milena Jureš in njena vnukinja, imam zapisano, pa povej sama, kako te ime. Še en aplavz. Olga Petrovčič, Zvezdana Zakler, Venca Tomaževič, potem pomagal pri nastavi tudi Tone Tajp Kasani. Brez tebe slike ne bi veseli, prosto. Sem računal na te prezutaj. No, in potem Ivanka Krasnik iz odpravišča, Tončka Madon. Ona je v svojih letih prišla po 4 kolesih iz Gorice. Da skoraj ni falila Logatca danes. Je res. A si spalila malo. No, ampak cilj je bil dosežen in danes je tle. To je super, super. Cilka Žmahar, ona pride tja, kamor zdravi ne morajo. Najde, da je kdo prepelje ali pride sama. Pred včerajšnjem v Kamnik smo imeli razstavo, je rekla, doma me nima kdo odpeljati. Ona je šla na avtobus in je z avtobusom prišla do Kamnika. Si šla z avtobusom, ne? A z Lenčo? Sem izkoristil. Potem si spet nekoga izkoristil, ne? Imaš tam dobre prijateljice. Da ne bi šla pa na avtobus, ja. Ja, tako. No, potem Weber Mojca. Ona slika z oljem, odkar je začela letos slikati z oljem po moje, ne? A si že prej slikala z oljem? Si že prej slikala z oljem? Ja. Zdaj, teh, ki slikajo z oljem, so navarni. Od njih imam jaz vse umazane hlače, srajce, ko postavljam razstave, pa se zaprknem, ker ne vem, da je olje in tisto vse veste, kaj je zgodba. Vinca Lomšek. Vinca. Danes sem malo bolj slikala, bi sem fotografirala, pa vesti, si se ne slikala. Ja, sem namenila postidati spravljeno. Potem je Ivo Lorenčič, s svojo kolegico, sta prišla iz Lenarta v Logatec, najbolj zgodaj. In od najdlje. Ko bom že jaz na vaš konc, se to ne bo zgodilo. Ampak bom poskušal priti. Vas bomo vzeli en dan prej na predočišče, pa boste prvi. Ja, to bomo pa prav, v redu. Gospa je Mojca Novak, tako da se tudi predstavi, je poskrbela, da sem imela pod kontrolo. Potem Judita Mandelc-Kunčič. Tako Marta Mertel. Ona je za danes vzela za izziv akvarel in je zelo uspel, kar več povedala Ana Marija Stepnišaj. Luka Miklavčič. Me je zelo presenetil z mojim avtoportretom. Ko sem se pogledal noto, sem rekel, pa si sem ne, kdo pravi, da nisem ne. Kara Kalajžič, Nida Slavostava Boška, Nada Radonič, to so vse zveste borke za ekstempore Bled, ko prideš na Bled, je Bled njihov. In mi smo njihovi, ne tako. Nimamo okej, ne. In Nada Tomazin Dokl,
Zora Završnik, glavna sila grejskega likovnega dogajanja, Alda Grudina, Brnik ne more da dopolne, ne popolne. Dopolne te najdejo tam, ne? Si rekel, da bi mi malo prekusali v šesa, ki se bo slišal. In potem Silvana, če mu prav prebral, Silvana Milogoj, ali kako je? Silvana Malgoj, ali kako? Ona je, ker ste ostala, ker si že mislil, da ste v Trstu zdaj. Ne, smo pa še v Sejdu. Ste še te, hvala lepa. Včasih smo prišli. Ste prišli, ne, tako. Tudi njen mož, partner je Giovanni Grandi. Tako. On jo podpira, ne znam tudi, če sedi. Najdete? In potem je Marjan Milanič. Zdaj njega težko gre v Brdih, on je tehnična ekipa, ne tako. Da ga večkrat organizira, meni se zdi. Aleksandra Rusjan. Ona se treba skrbi za stike z javnostmi, tako smo od nje dobil, kdo pride, kako se mi zdi. Je narisala na prejšnji razstavi, razstavila češnje, tiste češnje, ki naš še zdaj so, niso mu jih še povedali. So na sliki. In tako, Neva Kraljova. Ja, to imam. Vera Banič-Vukadin je pa šla že domov, ne? Ja. Je imela danes, je že v 4 vstala in je že stočila med. Pa še prišla in je narisala rosce, ki se zdaj cvetijo. Da nisem koga spustil, da se dvigne zelo pa sam. Aja, tako. Rupnik Marija. Kako ste mu pomagali? Matjašec Jože. Cel dan sem pomagal. Jože Matjašec, se opravičujem. Ja, se sem povedal že naprej. Jože Matjašec. Jožef Matjašec, ne pa Matjašec. Ne, ampak ni Jože, ampak je Jožef Matjašec. Jožef. Da imam tako zapisano, kako odsot. Imam očitno, zdaj, ker nekaj zdravnikov tukaj se vprašate, kakšno diagnozo bi dali meni, ker preskakujem vrstice. To pomeni, da verjetno diagnoza je premalo natančen, preskakuje, ostale glavne skakovanje tukaj za razkrižuje. Ja, skratka, jaz se pravičujem, videla je to, da sem vaju ne spregledal, samo preskočil. To je drugače. Preskočil si nekaj, še eno gospod si preskočil. Koga še? Še eno gospod. Ne naskočil, pa preskočil. Darja Kemperle. Darja Kemperle. To pomeni, da meni že močno preskakuje. To je kot tisti stari Jerman, en zob prime, en zob ne prime. Zdaj, tako, ko smo se pohecali, vidite, da smo vsi tako spravga testa, umetniki, bi rekel tako, da najboljše je, da malo več pove o temu, kaj je videla gospa Ana Marija zjutraj, ko smo tam še zatrkovali in izgledali domov začeli kaj delati. In potem zdaj, ko smo 1, 2, 3 naredili razstavo, kaj tukaj vidi in kako bi to opisali. Izvoli, Ana Marija. Čeprav smo se že zjutraj videli v Grajskem parku, vas vse lepo pozdravljam na tem uradnem zaključku našega celodnevnega druženja, ampak ne samo druženja, ampak ustvarjalnega druženja. Tisti zajtrk, ki smo ga sicer nekoliko dolgo čakali, ker smo že od zjutraj zamujali, pa čeprav ste nekateri ob 4 vstali, je očitno vam dal dovolj moči, da ste ustvarili tako raznolika in tako zanimiva likovna dela. Glede na ta začetek, na to nekoliko daljšo uverturo, sem bila, moram priznati, kar nekoliko skeptična,
a bo možno imeti ob pravi uri razstavo, a bodo dela dokončana, ne samo dokončana, uokvirjena, v linijo umeščena, skratka vse po protokolu, a ne? In zato že kar na začetku res najprej najlepša hvala, da ste prišli, da oblikujete in sooblikujete to že tradicionalno kolonijo tukaj v Logatcu in hkrati iskrene čestitke za vse, kar ste ustvarili. Predvsem čestitke za to, da ste upoštevali tudi tisti moj namig, da morate ostati zvesti sebi. In mislim, da vse te tako raznolike likovne poetike kažejo, da ste ostali zvesti sebi, da ste šli po kažipotu vam lastne ustvarjalne identitete, ki je enkratna in nenadomestljiva, nezamenljiva. In da ste hkrati v tem razmeroma kratkem času začutili tudi izzive novega ustvarjalnega prostora. Ne mislim samo grajskega parka in spremljajoče arhitekturne dediščine z gradom, torej cerkvijo čez cesto in tako naprej, ampak še več, nekateri ste se podali k izzivom tudi v širšo okolico, celo do planinskega polja, do planine in tako naprej. Skratka, v tem razmeroma kratkem času ste se srečali z nekimi novimi vsebinskimi nagovori, z nekimi novimi motivnimi izhodišči, jih vizualno dojeli, osvojili in tudi pregnetli, pripravili za neko novo likovno rojstvo v tistem vašem ustvarjalnem načinu, pristopu, skratka slogu. In zato je ta razstava tako raznolika in s tem prinaša tudi bogatstvo in na stežaj odprt pogled na eni strani v motive, na drugi strani tudi v načine, pristope, sloge, kot tudi tehnike. Na tej strani imamo pretežno akvarele, vemo, da tukaj v Logatcu tudi po zaslugi našega predsednika Društva likovnikov Logatec, ima pomembno mesto tehnika akvarela, ki jo nenehno vsi, ki so ji zapisani, tudi urijo in iz tega, bi rekla, akvarelnega jedra, gnezda, so nastale potem tudi številne povezave z akvarelisti širom po Sloveniji in kar nekaj vas je torej tudi v tej vlogi danes prišlo na kolonijo v Logatec. Ob tem pa seveda pretežni del slik nastal tudi v tehniki akrila, a ne, in posamezne, torej tudi v tisti za našega Janeza nezaželeni, sicer pa izjemno žlahtni oljni slikarski tehniki, za katero resnično menim, da prinaša vse tiste finese, ki jo oljno slikarstvo sploh premore, vendar tudi tisti, ki prisegate na akril, ki je bolj priročna tehnika, znate skozi te industrijsko proizvedene barve priti do ene žlahtnosti poetike in tudi do barvne jasnosti in čistosti, ki je nekako že a priori značilna za oljno tehniko. No, potem bi osebno izpostavila tudi portret, torej gre za risbo z ogljem in belim svinčnikom, ali kako bi se to, gospod Luka, natančno izrazila? Bela kreda in oglja, ne? Torej, ob vseh teh krajinskih motivih, ob
krajini, ki nastopa v tem naravnem segmentu kot primarna, elementarna, na drugi strani kot urbana krajina. Potem ob tudi upodobitvah cvetja, ki je tisto, kar je najlepše, kar odkrivamo v naravi, tako v smislu oblik kot tudi barv, se nam na tej razstavi odpira torej pogled tudi na področje človeške figure in to tisto najbolj zahtevno upodabljanje človeškega lika, ki ga predstavljajo portretne podobe. Gospod Luka je torej dokazal, da se da tudi v razmeroma kratkem času doseči ta cilj. Sam sicer pravi, da slika še ni povsem sfiniširana, ampak vendarle našega Janeza prepoznamo in kot pravi, je odkril, da je lep. Lepši na sliki. Še lepši. No, pravijo, da obstaja ena receptura, ampak ta je mende predvsem za ženske, a ne? Da kadar delaš portret ženske, jo moraš narediti malo lepšo, malo bolj suho in malo bolj mlado. In jaz mislim, da je kar nekaj od tega uresničeno tudi v tem moškem portretu. Ja, sem rekla nekaj od tega. Ena kategorija mislim, da ni. A ne? Tista je... Ne bomo že detajli. Forma je verodostojna. Ampak to daje tudi moč portretu, a ne? No, malo heca, ne? Potem bi pa seveda izpostavila resnično tudi akvarele. Akvarele, ki kažejo mojstrstvo, ki kažejo eno kilometrino. Kajti akvarel je tista tehnika, v kateri moraš a la prima se izraziti, ki ne dopušča popravkov, ki je na eni strani dialog med tisto premišljeno potezo in tisto svobodno reakcijo, ki jo nanos v vodi raztopljenih pigmentov ob reakciji s papirjem pusti na slikovni površini. In te igre, kot vidimo, so izjemno različne. Nekatere bolj zavezane tisti vizualni stvarnosti, o kateri ste želeli spregovoriti, na drugi strani pa čutimo veliko bolj svobodne interpretacije. Zanimiv je tudi izbor motivov. Resnično se skozi motivni nabor kaže že ta svojstvenost posameznika. Kaj človeka, ustvarjalca, sploh nagovori? Na vsezadnje ste vsi zrli v ene in iste motive, a ne? Oziroma v en sklop motivov. Ampak vsakdo izmed vas je izbral enega in ga uresničil tako, kot ga je začutil, tako, kot ga je sposoben prenesti v likovno govorico. Tukaj pri akrilih čutimo spet en izjemno širok interpretativni razpon. Lahko bi rekla, da se nam kar odpirajo eni segmenti zgodovine likovne umetnosti. Ta delček kar nekako živi v enem pointilizmu, a ne? Kako torej ustvariti neke arhitekturne motive, bodi si od zidu, ki nima ene posebne širše vsebinske identitete, do jasnih ostalin preteklosti, ki imajo celo neko dokumentarno vrednost. Ampak vse to s pomočjo drobnega nanašanja barv, ki kažejo vibracije te segmentirane poteznosti in hkrati tudi sposobnost, da vse te številne nanose
povežete v eno likovno igro in v eno likovno celoto. Tako da je ta delček res tak razigran, hkrati pa ubran. Naslednji ta sklop smo nekako želeli malo po teh sklopih tudi razstavo postaviti, in ti stebri vmes nam nekako tudi omogočajo ene take separeje narediti. Ta slog sredinski, lahko bi rekla, da je nekaj poudarkov, izrazitih poudarkov na moči barve, ki pa vendarle ni prav tisto 100% zavezana naravno posnemajoči paleti, ampak čutimo že neke fauvistične rešitve, neke intenzivne barvne poudarke in hkrati osebna koloristična občutenja. Čutimo, kako moč barve narašča tudi s pomočjo nalaganja teh večjih barvnih ploskev, ki tudi potem lepo igrajo v teh dialogih med toplim in hladnim, med senčnim in osončenim. Zadnji sklop slik pa predstavlja večji naslon na vizualno stvarnost. Želeli ste biti bolj realistični, bolj zavezani tisti realni stvarnosti, ki vas je nagovorila. In v teh slikah je čutiti potem močno risarsko konstrukcijo, ki je kot neke vrste armatura, ki drži vse te motivne segmente, motivne elemente v čvrsto in uravnoteženo kompozicijsko celoto. Tudi tukaj je čutiti v generalnem pogledu, da barve vendarle živijo bolj tisto refleksijo naravne palete, ki je prisotna torej v svetu zunanjega. Zelo zanimivi sta mi tudi tisti sliki, ker sta tako osončeni, ker prinašata res veliko teh toplih barv in en poseben poudarek imata na atmosferičnosti. No, vidimo pa tudi, da ste nekateri v Logatec pripeljali bolj morski motiv, kot je na primer tista riba, in kot sem že prej omenila, cvetje je tisto, ki je tudi nenehen inspirativni vir. In da so se lahko vsi ti motivi tako razživeli, tako razcveteli, temu je pač bila dana oziroma temu je pogojevala tudi ta ustvarjalna svoboda. Prišli ste v Logatec, tukaj ste ustvarjali, ampak navsezadnje vam nismo omejevali ne tehnik, ne motivov, ničesar. Sami ste lahko izbirali, sami ste odkrili tisto, kar vas je resnično najbolj nagovorilo, kar se vas je najbolj dotaknilo. Ampak zanimivo se mi zdi, da za tako kratek čas vendarle ta razstava dokazuje, da je razstava, ki je nastala v tako kratkem času, vendarle prinaša eno kvaliteto, in to je treba poudariti. Drugič, da je ta kolonija, ki je sicer tradicionalna, letos ne le po kvaliteti izstopajoča, ampak tudi po kvantiteti, ker vas je toliko prišlo ustvarjati Logatec, ker ste iz različnih koncev Slovenije in celo iz čezmejnega prostora, ne? Ali kako? Ja, iz Števerjana. Sicer meje so že zdavnaj podrte, ne? Evropa je. Ja, tako. Po drugi strani pa se mi zdi, da je tudi imel ta današnji dan eno pomembno težo,
tudi zaradi dejstva, ker niste bili samo ustvarjalci, ker ste imeli tudi v tem odmirenem času vendarle nekaj trenutkov tudi za tisto osebno komunikacijo, ki je še kako pomembna in zaradi katerega obstajajo in že dolgo in se celo krepijo ta delovna srečanja, ker ugotavljamo, da smo vendarle ljudje ena družabna bitja in da veliko šteje prav to skupno ustvarjanje, ki ima tudi veliko edukativnih momentov. Sami med seboj odkrivate vse te recepture svojih soustvarjalcev, svojih kolegov, ampak ta današnja, in s tem se človek bogati, pridobiva neke nove izkušnje, znanja, spoznanja, ampak ta današnja se mi zdi, pa ker je imela tudi mentorja, gospoda Jurija Kravcova, je imela res pa še en dodaten akcent v tej smeri. In ko sem ga opazovala, sem resnično videla, kako z enim občutkom je pristopil do vsakega izmed vas, se skušal uživeti v to vašo likovno zgodbo, v to vašo tehniko, v ta vaš način in znotraj tega vam je nekako odprl pogled, sugeriral eno možnost, kako izboljšati vaše likovno delo. In mislim, da je bil to res samo tisti utrinek, tisti akcent, vendar pomembna točka, pomembno spoznanje, pomembno dejanje, ki je ključno tudi, mislim, da je na vsezadnje prispevalo k temu, da imamo danes na ogled tako kvalitetna likovna dela. Naredili ste jih sami. Vaša vloga je dominantna. Ampak tisto, ko ti nekdo nekaj namigne, ko ti odpre oči, ko ti pokaže še en korak na tvoji poti, tisto se mi zdi zelo pomembno. In tako je kolonija resnično imela tudi ta izjemno dragocen študijski moment. In gospod predsednik, mislim, da bi v tem slogu s takšnim načinom lahko nadaljevali tudi v prihodnje. En aplavz gospodu Juriju. In zdaj še en dolg aplavz za vsakega izmed vas. Čestitam. Ja, še nekaj rečem. Motivov ne bo zmanjkalo. Tistih detajlov, vedut, panoramsko široko odprtih pogledov, česarkoli, ne bo zmanjkalo, če ne pa prineste še kaj s sabo, ne? Torej, naslednje leto spet. Se najlepše zahvaljujem Ane-Mariji, ker nas je tako lepo popeljala, takrat plavamo vsak svoje tehnike, meni se zdi, ampak je res zelo kvalitetna razstava. Ko smo slike tam zlagali, pa v avto, pa zabijali cveke, še nismo tako občutka, kakšna bo razstava, kot pa zdaj vidimo, ne, vsi skupaj, pa res lahko rečemo, da je super. Ker je Juri res dal marsikaj pikico, eno pikico svoje energije, svojega ruskega metjeja, kot temu rečejo. Bi mu se posebej zahvalil in mu za ta spomin dal monografijo Franca Musa, če nekaj prideš. Hvala, ker pomembna je organizacija, ampak za samo izdelavo in samo produciranje
te umetnosti pa je mentorska vloga, pomembna, kje se nekomu zalomi, pa malo pomaga. Mi dva že nekaj časa sodelujemo v eni skupini Klonasima. Jaz nisem najboljši učenec, ker on mene uči, kaj bi mogel delati prav, jaz pa grem na robe delati, ker upiram, je tako. Ampak on vztraja pri temu, da me hoče spraviti na kakšno posebno pot. Hvala lepa. Sem ta punčka isto ustvarjala, ampak ni dela tukaj. Ona Mavrec si narešila. Ona je ta prva začela in mislim, da je tudi ta prva prišla do cilja. En aplavz za njo. Jaz bi se v tej priložnosti zahvalil še nekomu. Za svojim obiskom meni je sicer napovedal, da pride, nisem vedel, da pride ali ne. Gospod Janez Platiš je prišel in nam on je vešč fotografiranja, snemanja, vse te tehnike, tudi hitrega obveščanja v razne medije. En aplavz in zahvala, da ste nas obiskal. Aplavz za Janeza Platiša. Še en glasbeni zaključek in potem vas povabim na druženje, da nazdravimo in se vidimo čim prej na nekih drugih likovnih kolonijah Extempori, ki so še letos in prav gotovo drugo leto v Glas. Hvala lepa. A bi še kdo kaj povedal?